Današnji vlog začenjam na Gorenjskem s tole žejno Marcino, pa ne s tole, ampak s tole tukaj zadi. Midva ga še nisva vozila, tako da bo danes ta prava priložnost, da sprobamo, kaj zmore Renault Sport. Za mano je novi Clio RS 18 in spodaj pod pokrovom ima zapakiranih kar 220 konjev. Njegova najboljša lastnost pa se skriva tukaj spodaj. Akrapovičeva simfonija zapakirana v tale hud izpuh. In medtem, ko ga Domen tukaj zadi fotka, lahko povem, da prav kakšnih hudih sprememb ni doživel. Najbolj očitne so tele sprednje meglenke v obliki Renault Sport zastave, ki izgledajo prav hudo. Pa če me spomin ne vara, so zdaj na novo na voljo tudi tele LED Pure Vision luči, ki avto dodajo še malo bolj agresiven izgled. Pa moram priznati, da sam nisem ravno fan črnih avtomobilov, ampak tale z rumenimi dodatki izgleda pa prav hudo. Vožnja s tem Cliotom je lahko prav zabavna, ne glede na to, da je opremljen samo z avtomatskim menjalnikom. Sej, če vsak dan vozite avto z ročnim menjalnikom, pride včasih prav tudi malo spremembe. Pa glede na to, da je pri nas bolj malo priložnosti oziroma res poredko gremo s tem avtom na dirkališče, je v vsakodnevni gužvi zakon, da avto dela vse sam. Če te pa kdaj zamika, da bi malo bolj športno vozil, pa komod samo porineš tole ročko v levo in so tukaj na voljo te športne pedalke za prestavljanje, kar je pa tudi po svoje fajn. Najboljši plus tega menjalnika je pa to, da med prestavljanjem avto prav lepo zaprdi zadej. Podvozje je precej trdo, sploh na kakšnih slovenskih neudobnih cestah, ampak veliko bolj do izraza pride pa pol na kakšnih takih gorskih cestah, kjer je asfalt tako kar toliko v redu. Kar se pa tiče volana, je zelo direkten, čeprav ne daje res veliko informacij, ampak zadovoljivo za Cliota. Kar se tiče notranjosti, je v bistvu še vedno klasičen Clio, razen tega, da je volan oblečen zgore pa spodaj v Alcantaro. Jaz bi sicer želel, da bi bil tudi tukaj ob straneh, ker dejansko tukaj rabiš oprijem. Poleg tega so pa tudi sedeži oblečeni v Alcantaro in delno usnje, kar pa res zagotavlja super oprijem. Zdaj pa konec naselja, tako da je čas za malo zvoka. Pri malo bolj dinamični vožnji sicer pogrešam, da bi bile tele pedalke pritrjene na volan ali pa mogoče vsaj malo večje, ker tukaj spodi kar naenkrat zgubiš orientacijo in ne veš več, kaj pritiskaš. Ampak to so seveda malenkosti, ko voziš ta avto vsak dan, se te stvari navadiš in ti je pol tudi bolj domače. Moram pa reči, da užitek pri dinamični vožnji s tem avtom je pa res vrhunski. Avto se drži ceste kak klop in tudi moči mu sploh ne primankuje, tako da en velik plus za Renault. S temle čudovitim razgledom za mano zaključujem tale vlog. Najlepša hvala ASP-ju in pa Domnu, da me je povabil zraven na test tele zverince. Če še niste, subscribejte, mi pa se vidimo v naslednjem vlogu.